Evo, električnega smo na hitro testirali, zdaj pa je tukaj za mano na vrsti še hibridna različica Ioniqa. Tale izvedenka pa pride upoštev za tiste, ko se je mogoče malo bolj strah tega električnega dosega ali pa za tiste, ki živite v krajih, kjer električna infrastruktura še ni tako izpopolnjena. Je pa res, da 330 km na električnem avtu, tisti, ki naredite več v enem dnevu, je potem res primeren mogoče kakšen dizelski agregat ali pa kombinacija tegale. Bencinskega in pa električnega motorja. Pri zunanjosti zdaj ne bomo več izgubljali toliko besed. Pogledali bomo samo tiste ta glavne razlike. Prva stvar je, tale maska ni več tako zapolnjena, ampak je v bistvu s 3D vzorci in pa ima v bistvu celo 4 lopute za hlajenje motorja z notranjim izgorevanjem. Druga zelo očitna razlika je pa ta, da ima tukaj spredaj loputa za polnjene električne baterije, tukaj zadaj pa loputo za polnjene bencinskega motorja. Pa tudi platišča so še vedno izredno aerodinamično učinkovita, ampak z drugačnim dizajnom. Na zadnjem delu pa seveda, če dobro pogledamo, tukaj spodaj najdemo izpušno cev. Če se pomaknemo kar v notranjost, največja razlika tukaj je pa potem tist greben, o katerem sem prej govoril. Tukaj ni več tistega ogromnega prostora za odlaganje, ampak je zdaj ročica avtomatskega menjalnika, ki ga pač rabimo za upravljanje bencinskega in električnega motorja. Tako da, zdaj pa se gremo malo pelat. Pa da povem še nekaj zdaj o kombiniranem pogonskem sklopu. Tukaj gre za 1,6 litrski bencinski motor in pa elektromotor. Skupaj razvijete 141 konjev in pa 265 Nm navora. Tako kot pri električnem Ioniqu so tukaj tudi na voljo 4 različne stopne rekuperacije oziroma pač shranjevanja električne energije pri zaviranju. Lahko boste tukaj precej prehranili pri obrabi zavor. Zdaj, baterija je tukaj seveda občutno manjša, kot pa pri popolno električnem Ioniqu. Ampak, zdaj, glede na to, meni tukaj piše, da imam na voljo še 50% električne baterije in pa 20 km dosega, tako da predvidevam, da dobrih 40 km dosega lahko naredite samo na elektriko. Ampak, meni se zdi tukaj najbolj pametno voziti kar v tem avtomatskem načinu, se pravi, da avto sam v bistvu izračuna in se odloči, kdaj rabite električno energijo, kdaj rabite samo bencinski motor ali pa kombinacijo obojka. Seveda se moč razporeja zelo logično, se pravi, kadar so kakšni večji napori ali speljevanje ali klanci, enostavno bencinski motor pomaga električnemu, kadar je pa tako, da avto ne potrebuje veliko moči za premikanje, takrat pa v bistvu deluje samo na elektriko, pa seveda, tako kot sem že prej omenil, pri zaviranju pomaga regeneracija in tako v bistvu še dodatno napolnite baterijo. Vse skupaj pa poteka prek robotiziranega dvosklopčnega menjalnika, tako da praktično tukaj nimate ogromno dela. In na tej točki jaz zaključujem današnji vlog. Še enkrat hvala avtohiši Kadivec, da naj jo počas spoznava tudi s Hyundaijevimi električnimi vozili.